Letos si želim nabirati ful več divje hrane. In ko sem videla, kako cveti tale magnolija, ne daleč od naju, sem lahko, kaj bi jaz to magnolijo lahko za kaj ponucala. Zdaj sem googlala in ugotovila, da se iz nje lahko pripravi čaj, lahko se pripravi magnolijo, sladkor, sirup in podobno. In jaz sem jo šla kar nabrat, tako, ene par cvetov, tako da probam, kako to izgleda. Iz magnolije sem pripravila čaj, tiste listke, ki so mi pa ostale, sem pa kar posušila, pa bodo za kakšen čaj v prihodnosti. Sicer sem pa magnolijo ujela glih v njenih zadnjih dneh in bomo kmalu še kakšno rekli na to temo, kako vse stvari minevajo in kako lahko kakšne stvari tudi zamudimo. Je se rad na ozoni na osebišu. Pikice imaš po... Ja. Je lej, tako so, ja. Kaj pa imaš tu? Magnolijo čaj. Nekaj si želi, tale piknik se ne vem kva. Je tega se tako. Tega se Ta napaka, o kateri govorim v naslovu, je tu, da mi je žal, da nisem začela že prej. To je nekaj, kar zdaj vse bolj spoznavam, tu, ko odraščaš. In sem hodila prav to tematiko, da to video kot inspiracijo, kot nek opomnik zame mogoče tudi. Spomnim se, da sem že kot najstnica skozi nekaj snemala in fotkala. To je bilo v času pred smartfoni, dejansko s fotoaparatom, vse to me je ful zanimalo. In potem tokom odraščanja gre pot po svoje in poslušaš seveda tudi informacije iz okolice. Ker sem bila ful pridna učenka, imela ful dobre ocene, nisem šla pol sploh v te vode, fotografske, karkoli. In v meni že čist pozabila za par let, da je meni to sploh všeč. In zdaj, ko sem spet nazaj, in drugače se mi zdi, da sem nazaj, kot sem bila prej, bolj sem nazaj z jasno vizijo, ni mi več bad, da je tu nekaj, kar si želim. Res celo sebe dam not, ampak hkrati držim skozi neko mejo, da se ne počutim, kot da oversharam svoj life. Všeč so mi feedbacki, ki jih dobim, ker vem, da te vsebine imajo vpliv na ljudi in da je ta vpliv dober in ne slab. Tako da tudi meni sem tako potrditev, da je to neko moje notranje poslanstvo, ki ga je mogoče težko opisati, ni to samo delanje video za YouTube kanal, ampak neka širša slika. In danes bomo pokazali, kako nemeščanski blogeri živimo. Kaj smo včeraj spali? Vse za 4 zjutraj. Lih včeraj sva gledala s Klemnom film The Whale, tako če ima kdo rad dobro dramo, ga nujno pogledajte, ker je fenomenalen film. In mi je všeč, ker na koncu, pač glavni karakter je profesor, online profesor in na eni točki da učencem nalogo, da napišejo nekaj, ki je brutally honest. In učenci napišejo razne strahove in obžalovanja in podobno. In ko jim on da feedback, jim reče, evo, vaša izobrazba doesn't matter, pač nobena stvar, it doesn't matter. Tu, kar ste napisali, tu pa je važno, ker tu vam bo sledilo celo življenje. Stvari minevajo, čas gre in da se je fajn tistih stvari, za katere res vemo, da so najbližji našega srca, da je tu nekaj, kar najbolj strastjo počnemo, da se tem stvarem posvetimo, si vzamemo čas za njih in da se poslušamo. Za malčka sem si prinesla čičirikine, palačinke s kimčijem, pa je dobro, ne? Grškim jogurtom pa čilijem v olju.
Jaz sem to zdaj delala vedno iz čičerikine moke omleto, torej sem najprej popražala zelenjavo, pa naredila omleto. Delala sem celo recept za refusel, bom spodi polinkala, boste še lahko pogledali ta recept. No in ker včasih je bilo noc tako, sem dala preveč čičerikine moke, zaradi preveč mase in se potem ni dobro skuhalo, speklo. Klemno to ni bilo preveč všeč. In včer sem bila tako, kaj pa če bi jaz to naredila kakor palačinke, da je tenko. Game changer, pač to morate probati. Še pekla sem na kokosovem olju in zdaj imam vse tako malo kus po kokosu. Ful je dobro. Ne? Lahko ti ješ čičeriko. Good. Jaz ti z gozda in pol Klemen mimo, po gozdni poti. Najdla smo se. Ja, dobar dan. Dobar dan. Se gremo pelat? Ja, ajde, ajde. Se čeplat. Življenje v zidančki v temle času je čudovito. In jaz sem začela spet zunaj trenirati. Med zimo sem večkrat šla v fitness, lokalni fitness. Ampak sem pogrešala tole švicanje na domačem terenu. Po dobrem treningu se pa itak ful prileže še zunanji tuš, ki zdaj ni več iz ajmrčka, ampak je lani Klemen nama naštimal prav tuš glavo in se lahko s toplo vodo poširava zunaj, kar je ful fajn na sončku. Za kosilo sem naredila nekaj, kar je bilo inspirirano tako malo strani kitajske kulinarike, čeprav nič autentičnega. Uporabila sem tempe za proteinček, gobice, brokoli pa čebulco. Na tej točki bi vam rada pokazala, da brokoli, ne, tale stržen, je čist v redu, ne rabite celega stran vrč, samo te vlaknine ob strani obrešte. In pa še en trik bi vam pokazala, ker namreč včasih vidim, da ljudje... brati prišel na misk. Čau, Jan. What is up? Včasih vidim, da ljudje tako kuhajo brokoli v vodi in se mi ne zdi potrebno. Jaz ga najhitreje v bistvu sem gotovila se pripraviti tako, da ga narežem na poljubno velike koščke in potem ga dam v neko ponev. In to, v to ponev potem dolijem tako čist mičkano vode, tako da je dno pokrito in prižgem ogen in vse skup pokrijem. In pol to pustim samo ene par minut in v tem času se v bistvu brokoli po duši. In lejte to barvo, pač na ta način je brokoli res amazing, hrustljav, glih prav skuhan, ker tu, da se kuha brokoli 20 minut, I just can't. Pač un mehen brokoli. V glavnem za jed sem pa takole naredila. Kokosovo olje sem najprej dala v ponvico in sem najprej se odločila tempe popražiti. In ko je bil tempe popražen, sem ga pol vam pobrala in v isti ponvi pol v bistvu nadaljevala kuhanje. Torej, v ponvico sem dala še malo oljčka, česenček, gobice, brokoli in to sem vse lepo premešala. Potem pa sem zalila z nečem, čemu jaz rečem slivova kitajska omaka. Če kdo hoče, mu lahko pošljem recept. Je v bistvu slana omaka z slivami in ker je bilo lani ful sliv, sem jo naredila kar nekaj in je ful dober. Pa še hojsin omako sem dala, ker je osnova v bistvu kitajske kulinariki in ima zveze dijanežnot in druge začimbe in je ful fajn. Jest. Vse skupaj sem pa servirala z rjavim rižom, takole sem dala zelenjavco, pa sem še malo omakice čez prelila in pa zraven tempe. Njam. Skoraj bi ta tempe še v omakici lahko malo povalo.